Tokrat je na vrsti ena malo bolj tehnična epizoda na podlagi ponavljajočih se vprašanj o uporabi lesa na vrtu. Res je najlepše na vrtu uporabljati naravne materiale, kot so les, kamen in pa tudi opeka. Ampak les sem sam osebno še najbolj zaljubljen in si vrtnarjenja brez lesa sploh ne predstavljam. Gremo skupaj si pogledati, kako na vrtu obilja uporabljamo les, na kakšen način in točno katere vrste lesa. Najprej o izbiri lesa. Sam prisegam na les 4 slovenskih drevesnih vrst. To so hrast, slovenski macesen, akacija in pa kostanj. Vsa ta našteta drevesa in les iz njih je izjemno obstojen že sam po sebi. To pomeni, da ko je izpostavljen večji vlagi ali pa stiku z samo zemljo, ne razpade v nekaj letih. To je zelo pomembno, ker ne rabimo tako nič tretirati samega lesa. Ga zgolj režemo na poljubne dolžine in širine ter takoj lahko uporabljamo. Nič kemikalij ni vključen v sam proces. Za vzgojo visokega fižola pa uporabljam lesko, ki se tradicionalno uporablja v našem okolju. V kakih drugih predelih Slovenije se uporablja tudi smrekove sušice. To so vrhovi samih smrek, ki so se na sami smreki posušili, nič žagane. In sam smrekov les je eden najbolj uporabljenih lesa drevesnih vrst na vrtovih. Sam nanj ne prisegam najbolj, to pa zaradi tega, ker takoj, ko je odžagan, se zelo hitro podvržen samemu razpadanju na vrtu. Včasih sem za impregnacijo lesa uporabil laneno olje, ampak po tolikih letih sem opazil, da nima toliko bistvenega pomena kot sama izbira res kvalitetnega in trdnega lesa samega po sebi. Les kupujem lokalno, to pomeni na lokalni žagi, nekje najbližje. Te vrste drevesnih vrst lesa imajo ponavadi na zalogi, razen če potrebujemo mogoče večje količine macesna, takrat moramo poklicati mojstre iz Savinjske doline ali pa iz kakšnih drugih alpskih dolin. Leta 2015 so maline dobile svojo oporo in kot opora služijo tele macesnovi količki, 8 na 8 cm premera in pa 2 macesnove deske, na katere so pritrjene žice. Zanimivo je, da je sam les počrnel v tem času. To velikokrat opazimo recimo pri kakih kozolcih, ko sonce les ožge, in to je naravna zaščita samega lesa. Tisti del lesa, ki pa je zapičen v tla, so pa mikroorganizmi razgradili tisti poletni oziroma mehkejši del lesa. Zimski, tisti pa, ki je pa bolj trden, je pa ostal in še vedno daje oporo. In v tem času, v teh dobrih 5 letih, teh stebričkov ni bilo treba čisto nič popravljati in so še vedno trdni, tako kot ta prvi dan. To je prva dvignjena greda na vrtu obilja. Postavljena je bila leta 2017, torej stara že več kot 3 leta. Je iz hrastovega lesa, debeline 4 cm in višine 15 cm. Še vedno je trdna kot železo, bi rekli pri nas doma. Pa še ena pomembna stvar bi rad dodal, samo polnilo noter pa les sta v stiku. Včasih se to razmejuje z kakšno folijo, ampak tista folija zgolj privablja oziroma je neko okolje, kjer se lahko zadržujejo polži. Sama obstojnost tukaj vmes niti ni toliko kritična. Večina gred na vrtu obilja je dvignjenih gred iz slovenskega macesna. Uporabljeni so bili macesnovi fosni, to pomeni debeline 5 cm in višina je 13 cm. Te grede se zgolj položi na tla in zastira vrtne poti se minimalno, to pa zaradi tega, da je zunanja stranica čim bolj suha, da se vlaga ne zadržuje. Imejmo v mislih to, da več kot je vlage, več je razgradnje in lahko glive pa drugi mikroorganizmi veliko hitreje razgradijo, torej sam les, in nam takšna greda hitreje propade. Les za različne opore, recimo papriki, bobu, grahu,
jajčecam in tudi drugim rastlinam uporabljam takele kole, ki so iz akacije, nekaj tudi iz kostanja. To ni žagan les, ampak je kalan les. Tak les se je recimo včasih uporabljal v vinogradih, še pred desetletji, in zelo dobro služi svojemu namenu, ker je kalan. Letnice niso prežagane, tako kot pri žaganem lesu. In spet s tem detajlom se obstojnost samega lesa tudi poveča in take kole uporabljamo več in več let zaporedoma za iste opore in ne izumljamo tople vode vsako leto znova in znova. Visok fižol in pa leskovi koli, ki so stari nekje 2-3 leta in po tem času že postajajo malo bolj krhki in jih je treba zamenjati. Samo lesko nabiram v bližnjem gozdu in najboljše to početi res po zimi. Tam februar je ta zadnji mesec, preden začne po kambiju se pretakati sokovi in da les ni preveč moker. To je tradicionalno, kar se uporablja v tem okolju. Kot sem že rekel, obstajajo mogoče kakšni boljši načini vzgoje fižola, že recimo ob kaki vrvici, ampak tukaj ostajam tradicionalen, še posebej zato, ker je zelo enostavno pri kolobarjenju samo to oporo vrteti med samimi gredami. Še vedno pa uporabljam tudi smreko na vrtu in tole je kompostnik, narejen iz smrekovih desk tudi. Te deske so stare že 3 leta. Da so pa tako lepo ohranjene, je pa zanimivo predvsem to, da od zunanje strani jih vedno osuši zrak oziroma sonce, z notranje strani pa nikoli niso v stiku z samim kompostnim kupom, torej z materialom, ki se razgrajuje. Ampak je vmes vedno slama, tak je pač najin način kompostiranja. Zaradi tega, ker je slama na notranji strani, je les precej bolj suh in mikroorganizmi ne morejo začeti razkroja. Tako da na tak način lahko tudi smreka zdrži dlje časa. Na koncu pa se dotaknemo še tiste najboljše teme in to je cena. Res je, da je smreka ena izmed najcenejših. To pomeni, dobimo lahko že žagan smrekov les za nekje 150–180 evrov na bližnji žagi. Macesen je naslednji, je njegova cena vsaj za enkrat višja od smreke. Je pa tudi vsaj za enkrat dlje obstojen. In samo obstojnost recimo tehle dvigenih gred na vrtu računam nekje 10 let. Meni brez kakršnega koli obnavljanja v tem času. Hrast, akacija in pa tudi kostan so pa še mičken dražji od samega macesna. Cene se lahko gibljajo nekje med 500 pa tudi do 600 evrih samega žaganega lesa. In odločitev je na koncu na vsakem posamezniku, kak se bo odločil. V vsakem primeru moj nasvet bi bil, da izberemo tisti les, ki dlje časa zdrži. Upam, da mi je bila ta epizoda všeč in seveda ne pozabiti uživati v vrtnarjenju.